Se pravi, živim v Los Angelesu, zdaj že 6 let. Skočil sem povedal, da v prostem času se ukvarjam s triatlonom, sem amaterski triatlon, tako dosti treniram šport, tako 3-krat tedensko treniram plavanje, pa kolo, pa tek in to mi dodaje dosti energije. Se zgledujem po Leonu Štuklju, ki mi je enkrat takrat, ko sem bil zlati maturant, leta 1995 v Sloveniji, nekako dal na svet sem na zlatim maturantom, da se moramo športom ukvarjati v življenju in mislim, da mi je to dosti ogromno pomagalo. So pa tudi pogoji v Los Angelesu odlični za ta šport, tako da to sem pa to omeniti kot zraven. No, zdaj pa moje področje, physically based modeling. To je tisto področje, ki se ukvarja z neko kombinacijo fizike, pa matematike in računalniške grafike. Se pravi, kar mi delamo je, da uporabljamo matematiko in fiziko za simulacijo naravnih pojavov. Se pravi, tukaj vidimo na tem sliku, vidimo naprimer simulacijo gibanja las, potem vidimo na vrhu je zlom stekla, ko udari krogla na njega, potem tukaj vidimo gibanje oblačil, lahko zračunavamo recimo gibanje oblačil. To se uporablja primarno v filmu, za specialne efekte v filmu, tudi lahko v računalniških igrah in tudi v navidezni resničnosti, na vseh teh področjih, ki so nekje vmes, mogoče malo med umetnostjo in danostjo. To je moj eden najljubših citatov od Jules Verna, ki je neke vrste moto za naše delo na našem področju. Se pravi, anything one man can imagine, other man can make real. Zakaj je za ta citat tako važen? Je zato, ker to, kar mi delamo, mi se štejemo tudi, da smo inženirji. Čeprav je naš produkt animacija in zaslon, ni nekaj fizičnega v realnem življenju. Ampak potem rečejo včasih drugi inženirji, da zakaj pa zdaj je vaše delo koristno, če pa samo neke filmčke delate. In koristno je zaradi tega, zaradi inspiracije tistim pravim resničnim inženirjem. Se pravi, mi si predstavljamo neke nove svetove, če ste gledali recimo film Avatar, v tistem filmu je ogromno ene nove tehnologije, ki ne obstaja. Se pravi, je potovanje na drug planet, potem je ena računalniška mreža zelo sposobna v tisti džungli, potem je en zelo napreden robot nastopa v tem filmu in vse to so stvari, ki ne obstajajo v resničnem življenju, ampak so bile uprizorjene s pomočjo filma. In to daje inspiracijo dejanskim inženirjem, da potem to stvar naredijo. Zato, ker je nekdo nekaj na film, pomeni, da nekje drugje, nek inženir je inspiriran in zdaj poskuša to dejansko narediti v realnem življenju. Tako da, to je moto, ki mi je zelo všeč. Je pa to tudi moto podjetja Industrial Light plus Magic. To je eno najbolj znanih podjetij za vizualne efekte v San Franciscu se nahaja. To je podjetje, ki je naredilo Jurassic Park, recimo, ali pa velik del filma Jurassic Park in tudi še več drugih teh znanstveno-fantastičnih filmov. Dobro, zdaj vam bom pokazal nekaj mojih rezultatov. To je 2 leti star rezultat, kjer smo zračunali gibanje odraslega drevesa. Tukaj, kar vidite tukaj, je animacija gibanja breskve v vetru. To je zračunano s pomočjo fizike preko metode končnih elementov. Se pravi, imamo kompleksen tridimenzionalni model drevesa z vsemi vejami, sadeži in potem simuliramo preko ene metode veter, potem zračunamo s pomočjo ene metode, ki sem jaz razvil, zelo hitre metode, lahko zračunamo natančno kvalitetno gibanje tega drevesa v vetru. Smo v bistvu prvi v znanosti, ki smo simulirali celotno odraslo drevo s pomočjo fizike. Nikjer prej ni nišče uporabil principialne fizikalne metode za detaljno animacijo ali simulacijo celotnega kompleksnega odraslega drevesa. Pred nami so delali taka poenostavljena, majhna drevesa, ki imajo 10-20 vej, mi smo pa naredili na celotno, naša metoda je tako dobra, da lahko animiramo celotno odraslo drevo. Zdaj ne bi šel v detalje točno, zakaj je to možno. To je v bistvu rezultat 10 let raziskav, ko smo šli v različne smeri, ta problem napadli z različnih zornih kotov in potem smo skupaj sestavili tak sistem. Zdaj vam pokažem še nekaj drugih rezultatov. To je beli hrast, to je drevo, ki je zelo pogosto v zahodnem delu Združenih držav Amerike. Spet metoda končnih elementov. Tale 10 fps pomeni, da računalnik izračuna 10 sličic na sekundo. Se pravi, stvar je tako hitra. Tukaj seveda kar vidite video. To je video posnetek rezultata, ampak metoda je tako hitra, da lahko izračuna 10 korakov, 10 fizikalnih korakov na sekundo. Se pravi, za 1 sekundo videa rabimo ponovadi 30 sličic. To je tipično. Se pravi, ta metoda izračuna 10 na sekundo. Se pravi, 3-krat počasnejša kakor realni čas. Se pravi, če hočem izračunati 1 sekundo gibanja, rabim 3 sekunde računanja.
Se pravi, to je še zmeraj zelo hitro, to je dovolj hitro, da lahko nekdo iterira, naredi več takih simulacij, malo popravi fizikalne lastnosti, naredi steblo malo togo ali pa manj togo in to iterira, zato ker je stvar hitra. Če ne bi uporabljali moje metode, bi bila namesto 10, bi bilo 1000, ne 1000, nič cela ena, bi bilo 100krat počasnejši in potem iteracija ne bi bila možna in potem ne moreš narediti filma, ker ne moreš popravljati stvari. No, se pravi, malo več detajlov, se pravi, kot vhod vzamemo tridimenzionalni model poljubnega drevesa ali pa rastline, potem imamo računalniški program, ki se to procesira in pripravi to v obliko, ki je primerna za fizikalno simulacijo. Se pravi, tukaj so neorganizirani trikotniki v tridimenzionalnem prostoru, tukaj je kompleksen, fizikalno pravilen model, tridimenzionalni model tega istega drevesa, ki je zdaj primeren za simulacijo. In ta prehod od tukaj do tukaj je avtomatičen, oziroma skoraj popolnoma avtomatičen. Tako da smo potem v praksi, smo na ta način pripravili več kot 100 različnih dreves, različnih podnebij, letnih časov, velikosti, imamo drevesa, grme. Se pravi, vam lahko pokažem kasneje, če hočete vse te animacije, vse teh dreves, zdaj ni časa, da bi vsako posebej kazal. Tako da tu so še druga drevesa, pač smo, do zdaj mislim, da imamo najbolj obsežne animacije dreves vseh časov, kar je kadarkoli kdo pač se lotil tega problema, da je poskušal animirati drevesa. Imamo najbolj kompleksen sistem in ga tudi delujemo in razvijamo naprej v mojem laboratoriju. Zato bom preskočil, vam pokažem še ta video. To so zdaj rezultati iz lanskega leta, kjer smo začeli tudi animirati drevesa, gozdove, drevesa. Tukaj imamo zdaj že cel gozd, se pravi je računalniško generiran, naključno generiran veter, ki potem poganja vse ta drevesa. Vse drevesa so potem simulirane s pomočjo te iste metode, metoda končnih elementov. Potem je, ko enkrat začunamo gibanje, ga še uprizorimo z standardno metodo sledenja žarka, se pravi nek ray tracing algoritem in to je pol končni rezultat. Tukaj je pa zdaj ista stvar, samo teče v realnem času, se pravi, to je zdaj posneto z videokamero, računalniški zaslon je posnet z videokamero, se pravi, teče stvar v realnem času in lahko tako odraslo smreko, zdaj z najnovejšim rezultatom, lahko animiramo v realnem času, se pravi, vlečem zdaj, boste videli, z miško povlečem, se pravi, dodam neko silo in potem stvar reagira in celoten sistem teče v realnem času. Tako fizika, ki izračunava gibanje vej, kakor tudi uprizoritev sama, senčenje, vse, kar pride zraven, teče v realnem času. Se pravi, to je stvar že tako hitra, da zdaj lahko že damo v računalniško igro. Skoraj že lahko damo v računalniško igro. Mogoče še zmeraj malo prepočasna, zato ker v računalniški igri je zelo malo časa na voljo za fiziko, ker v računalniški igri je treba še druge stvari, se pravi, umetna inteligenca teče, računalniška mreža se poganja, Tako da, hočem reči, da mogoče je, če je recimo 33 milisekund časa računskega za zračunati eno sličico v računalniški igri, je od tistih 33 milisekund je v praksi mogoče 2 milisekundi časa za fiziko. Ostalih 31 pa rabijo programeri iz računalniških igre za druge stvari. Tako da moramo stisniti v tiste 2 milisekundi računskega časa, moramo stisniti čim več fizike. No, to je zdaj to lepo, koliko imam časa. Se pravi, sem zdaj 10 minut v predavanje. Zdaj mislim, da bo pokazal še, moj študent bo pokazal, oziroma bo skupaj pokazala še hierarhijo tega drevesa. Kako je sestavljeno drevo? Aha, ne, zdaj smo ga v bistvu izrubali. Bomo pokazali, da lahko tudi, da lahko kombiniramo gibanje togega telesa s prožnostjo. Se pravi, imamo kombinacijo prožnega telesa z gibanjem. Zdaj je, v bistvu, kar sem naredil, je, da sem spremenil skrajnostni moment drevesa, interaktivno in zaradi tega zdaj malo počasi gre. Vztrajnost je večja, no, zdaj sem ustavil, zdaj pač v tej drugi konfiguraciji malo potegnil. Pač lahko apliciram poljubne sile na poljuben del drevesa v poljubnem času. Tukaj bi še dodal zraven, da je še en raziskovalni izziv. Ni bil samo hitra simulacija dreves, ampak je bil raziskovalni izziv tudi, kako določiti togost posameznih vej v drevesu. Ker mi modeliramo stvar preko metode končnih elementov, tukaj je prisoten Youngov modul, to je ta fizikalna lastnost snovi, ki določa, kako prožna ali pa kako toga je snov.
In meritve ne obstajajo, ne, za Youngov modul za les. Ne. Oziroma, če obstajajo zelo take primitivne, enostavne meritve. Medtem ko v takem kompleksnem drevesu je pa Youngov modul zelo neenakomerno razporejen. Ne. Zato, ker ene veje so zelene, ne, tiste, ki so mlade, so še zelene, so zelo prožne. Medtem ko potem pa, ko drevo odrase, postane zelo trdo. Ne. In les je bistveno trši, kakor mlade veje. Ne. In ta proces smo tudi modelirali tukaj, ne, v tem sistemu. Tako da zaradi tega so potem te male veje so bolj prožne, kakor toge veje. Ne, tako da nimamo samo sposobnost simulirati drevo, ampak imamo tudi sposobnost avtomatično določiti prožnost posameznih vej drevesa, tako da je potem simulacija, ki iz tega nastane, zelo realistična. Ker če bi imel konstanten Youngov modul posod v drevesu enako prožnost, potem ne bi imel takih lepih naravnih simulacij. Ne, potem tiste male veje bi bile strašno toge in se ne bi nič premikalo. Dobro, zdaj bom nehal s temi drevesi, bom pokazal še druge stvari. Aha, to je moj oddelek za računalništvo, to so moji doktorski študenti, to je USC, University of Southern California v LA. To je privatna univerza, kakšnih 10 ulic južno od centra Los Angelesa, se pravi v samem mestu Los Angeles. Aha, ja, še to bi rekel, da sem bil tudi gostujoči profesor pred 2 letoma na Novi Zelandiji v podjetju Weta Digital. To je to podjetje, ki je naredilo filme Gospodar prstanov, Hobbit, ne? In sem sodeloval v njihovi skupini pri izdelavi filma Hobbit Smaugova pušča in sem dobil potem tudi screen credits, ne? Se pravi, sem omenjen v odjavni špici filma. Ko če pogledate film Hobbit Smaugova pušča, pa počakate na koncu na kredite, bo tule Jernej Barek prišlo gor, ne? Sem pač sodeloval v tem filmu. In to se tudi zelo spodbuja na moji univerzi, tako sodelovanje z industrijo, ne? Jaz sem bil 2 meseca na Novi Zelandiji, sem bil tako embedded profesor, ne? Sem delal z njimi in pač na filmu, ne. En drug del mojega dela se tiče mehanike, mehanike TOGIS, mehanike trka, kako bi to povedal v slovenščini, contact mechanics, ne. Se pravi, tukaj imam zdaj simulacijo zavijanja vijaka v steno. Se pravi, imam prvo simulacijo na svetu, kjer je nekdo natančno zavil vijak v steno, ne. Se pravi, to naredimo tako, da vzamemo kocko, potem iz te kocke izrežemo ven navoj, ne, tako da ta kocka ima že navoj narejen, ki se tukaj ne vidi. Ne. Potem zavijam vijak v to luknjo. Ne. In pri tem teče, ves čas preverjam trčenje, ne, med vijakom, med geometrijo vijaka in kocko. Ne. Tam na desni strani vidite z rdečo označeno, kjer pride do spoja, ne, kjer je kontakt. In potem imam en algoritem, ki izračuna sile, ne, kontaktne sile med luknjo in vijakom. In vidite, da tukaj se pojavi ena zelo velika z rdečo barvo označena ploskev, kjer pride do kontakta in ta se dinamično zelo hitro spreminja. In tukaj je zelo težko te sile izračunavati v realnem času na tak način, da je vse skupaj stabilno. Ponavadi se zgodi, da če uporabljaš neko naivno metodo, da se skupaj eksplodira. Ali pa moraš v simulaciji, ali pa moraš uporabljati zredno majhne časovne korake, da stane stvar stabilna. In to smo razvili v bistvu z mojimi študenti lani. Ne. Potem tukaj so zdaj še druge simulacije, drugi primeri, iste tehnologije, kjer pač spuščamo veliko krožnikov, ne, padijo dol in potem pridejo do trka. Vidimo, da lahko z isto metodo tudi valjenje, ne, se pravi rolling, imamo, ne, in tudi stacking, ne, se pravi, da se skladajo krožnike na drugega. To je pa ena zanimiva stvar, ki se nam je zgodila. Sem rekel študentom, dajmo točno on-center izpuščati, enega od drugega, da vidimo, kaj se bo zgodilo. Ne? In tako ostane dosti časa stabilno, pa po nekem trenutku pride do manjše motnje in se stvar malo zlomi, ne? In tako zanimivo pade. Ne? In to je v bistvu prednost naše metode, da je stabilno dosti časa. Ne? Če uporabiš konkurenco, se že po enih 5 krožnikih stvar postane nestabilna in se ta stvar zdre. Ne? No, zdaj bom to preskočil, ker imam še dosti videov za povedati. Bi vam povedal še malo o Vegi, Vega FM. Jaz sem tudi pripadnik odprtokodnega programiranja. Tako da I'm a big believer in free software. In imam eno knjižnico, ki se imenuje Vega FM. To je brezplačna zastonska C++ programska knjižnica za simulacijo tridimenzionalnih prožnih teles, ki sem jo jaz razvil sam kot študent in kasneje kot podoktorski raziskovalec in potem zdaj kot profesor. Se pravi, smo jo pomenoval po Juriju Vega. In to je približno 100.000 vrstic od C++, ni odvisno od drugih knjižnic. Prvič sem jo objavil javno na internetu v letu 2012, imam približno 1500 uporabnikov, po vsem svetu, dosti raziskovanih člankov drugih skupin
uporablja ta program, ne, da delajo oni sami nove raziskave. Tudi industrija uporablja. Vse to, omembo v javni špici, v Hobbitu sem bil ravno zaradi tega, ker je Weta Digital je uporabil ta software, ne, za delati film. Zato so me potem omenil v javni špici. To je javno dostopno na internetu, ne, to je CC++ knjižnica, ki jo lahko kdorkoli uporabi, če želi zračunati, kako se prožna telesa upogibajo skozi čas. Ne. Za katerokoli uporabo je to namenjeno. Je tudi redno obnavljam, se pravi, zadnjo verzijo sem objavil zdaj pred 2 mesecema. Imam tudi zdaj že simulacije oblačil, redukcije modelov, ortotropični materiali, ne, to so materiali, ki imajo različno prožnost v različnih smereh, so tudi podprti. In implementirajo vse te članke. No. To so zdaj raziskovalni članki na področju računalniške simulacije in animacije, ki se tičejo animacije prožnih teles. In vse te članki, ki jih nisem jaz naredil, ne, to so članki drugih ljudi, večinoma, smo vse implementirali in zdaj javno objavili v Vegi. Tako da zdaj, kdorkoli dela raziskave na tem področju, namesto da bi se sam trudil, ne, in da bi se to implementiral, ker vedno pri raziskavah je treba primerjati, ne, s tistim, kar je nekdo prej naredil. Zdaj lahko nekdo to uporabi in primerja zelo enostavno, ne, se pravi, prihrani čas, ni mu treba vedno znova izumljati tople vode. Ne. To je pač poanta Vege. No, zdaj tukaj je nekaj videoposnetkov Vege v realnem času, ne, se pravi, tukaj vse te prožne deformacije so začunane v realnem času s pomočjo Vega FM, ne, s pomočjo te moje knjižnice. Tukaj smo štartali konja s popolnoma degenerirane konfiguracije, ker so vsi tetraedri konja potlačeni v ravnino, ne, potem štartamo animacijo in je stvar tako stabilna, da se konj sam sebe nazaj vzpostavi v prvotno stanje. Ne. Kar ne bi bila naslednost kakšnega drugega algoritma, ker ponavadi se zgodi, da se skupaj raznesli. Prav dobiš nek kaotični kaos v simulaciji, vse število postane not a number in nič se ne da več narediti. Nekaj tukaj je pa stabilno. No, potem smo letos v moji skupini uporabili ta isti sistem Vega za eno drugo aplikacijo. Tukaj je aplikacija, kjer povezujemo skupaj fiziko in dizajn. Se pravi, na vrhu, vidite, je animacija, ki je naredil nek umetnik. To je animacija slona, kako hodi. To je narejeno čisto ročno, ne, s pomočjo softvera za računalniško animacijo. Kar pa mi naredimo potem je pa, da obogatimo to animacijo, ki je naredil umetnik, s fiziko. Ne. Mi avtomatično nekako dodamo smiselno fiziko na tisto, kar je umetnik že prej naredil. Ne. Se pravi, da se umetniku ni treba mučiti z animacijo ušesa ali pa nosa od slona, ne, ali pa da tisto dobi avtomatično narejeno. Ne. Pravi, da računalnik izračuna fiziko. Tukaj vidite tudi, da lahko trčanje, ne, z zunanjimi predmeti simuliramo. No, tukaj zdaj bomo dodali naravno fiziko. Na levi strani je čisto tako umetniško narejen ples, ne, enega sumo bojevnika, ne. Na desni strani pa bodite pozorni na trebuh, pa na mišice, pa na obrazne mišice. Vidite, da imate dosti dinamike, ne, v licih in drugje, ne. In to je vse zračunano avtomatično s pomočjo fizike. Prav, končni rezultat je neko gibanje, ki je zelo naravno. Tukaj imamo pa to, da na levi strani s pomočjo računalniškega vida spremljamo položaj obraza, ne, in to je v bistvu tak dvodimenzionalni, oziroma tridimenzionalni model, tak zelo nenatančen, ne, coarse mesh of the face. In potem s pomočjo tega modela, ki je spremljamo s pomočjo računalniškega vida, potem vozimo, oziroma we drive, ne, the entire head, ne, se pravi, vodimo tridimenzionalno simulacijo celotne glave, se pravi, dodamo vse detajle, ne, v tej glavi popolnoma računalniško. Ne. Se pravi, na desni strani, vse, kar ste videli na desni strani, je popolnoma računalniško generirano s pomočjo tega vhoda. Ne, se pravi, tukaj lahko zdaj vzamete igralca in tisti igralec naredi poljubno obrazno mimiko, ne, potem naš sistem to sprocesira in generira tridimenzionalni model celotne glave, ki ustreza temu gibanju. Kako sem s časom, še kakšen 10 minut časa. No, bi povedal, kako ta stvar deluje. Se pravi, pri mojem delu večinoma uporabljam eno metodo, ki se imenuje redukcija modela. Ne, to je znanstvena metoda, ki, tako predstavljeno povedano, ponastavi en kompleksen, visokodimenzionalni fizikalni sistem v preprostejši nizkodimenzionalni sistem. Se pravi, vemo, da v fiziki in matematiki imamo parcialne diferencialne enačbe. Ne. Tukaj imam zdaj napisano eno navadno diferencialno enačbo, ki recimo opisuje gibanje prožnega telesa. Ne. In to je visokodimenzionalna enačba, zato ker je vsako oglišče, ne, vsak vertex v tej mreži, ne, v tem modelu,
je samostojna prostostna stopnja. Imamo x, y z deformacije polubnega oglišča in potem mi s pomočjo te metode redukcije modela lahko to poenostavimo v nizkodimenzionalni približek, ki je približek, ampak ga je možno izračunati bistveno hitrejše. In to je metoda, ki je znana v znanosti že 30 let, se veliko uporablja tudi za Navier-Stokesove enačbe, za tekočine, za električne čipe in tudi za elastično mehaniko. S tem, da moram reči, da sem v bistvu pionir redukcije modela za elastomehaniko. Se pravi, če se gre za velike deformacije, se pravi velike nelinearne deformacije prožnih teles, potem sem v bistvu jaz v tem članku, ko sem bil doktorski študent, skupaj z mojim mentorjem, sem bila prva na svetu, ki so predstavila praktični sistem, ki dejansko izvede redukcijo modela na nelinearni mehaniki. In to je v bistvu tak, če rečem, tak doprinos mene k znanosti. Potem to metodo sem potem jaz precej izboljševal, pa tudi mnogi drugi, tako da danes se je to precej prijelo in je dosti ljudi v znanosti objavlja nadaljevanje, izboljšave te metode. Tako da zdaj je prav tak boom iz te redukcije modela, tako da če greste na SIGGRAPH, na računalniško grafiko, je ogromno enih člankov z tega področja, ki so nekako štartali nekako z mojega dela tam pred enimi 10 leti. Tako da, zdaj, ko smo imeli že prej medvedka, imam tudi jaz enega medvedka, to je ena druga aplikacija redukcije modela. Kar tukaj delam, je, da imam tridimenzionalni model medveda in potem lahko s pomočjo to haptične naprave določim željen pomik posameznega oglišča medveda. Istočasno pa tudi določam silo. Se pravi, jaz določim ne samo pomik oglišča, ampak tudi silo, ki naj se čuti v tem oglišču. In potem, kar se s tem naredi, izračuna nehomogeno porazdelitev Youngovega modula. Se pravi, izračuna, kako prožen mora biti ta medvedek v različnih delih medvedka, da se pojavijo take deformacije in take sile. In se pravi, tridimenzionalni predmet, jaz prepišem sile in deformacije hkrati, potem vprašam računalnika, kako mora biti Youngov modul nehomogeno porazdeljen po volumnu tega medvedka, tako da se pojavijo take sile pri taki določeni deformaciji. To je recimo ena uporaba bi bila pri čevljih, pri ortopedskih čevljih, ali pri stolih, da ko se usedeš na stol, da imaš ravno pravo odzivno silo, ki je recimo ergonomsko, pri ravno pravi deformaciji. To je ena stvar, ki bomo zdaj čez 2 meseca predstavili na konferenci SIGGRAPH. Potem imam tudi eno uporabo bolj v računalniški animaciji. Tukaj, kar delam, je, da sem predpisal za to rožo določene konfiguracije in potem s pomočjo računalnika začunam fizikalno simulacijo, ki zadene približno te konfiguracije. To je v bistvu uporaba Space-Time Optimization, Optimal Control, da razložim še enkrat. Se pravi, umetnik naredi te statične konfiguracije rože, potem pa računalnik zapolni celotno animacijo, ki gre skozi te konfiguracije, hkrati je pa simulacija čim bolj fizikalna. Se pravi, čim manj krši Newtonov zakon, hkrati pa zadene vse te točne keyframe, rečemo mi, ne vem, ko se reče temu v slovenščini, keyframe, to je konfiguracija, bi rekli temu. No, potem tudi sem uporabil isto stvar, redukcijo modela za hitro detekcijo samotrka, se pravi, ti zajčki so vsi prožni in se tudi deformirajo in s pomočjo mojega sistema zračunamo trke med zajčki, ko padejo in tudi prožne trke, ušesa zajčka z preostankom zajčka. Opazi, kdo je eno zanimivo stvar pri tej simulaciji. Ponovadi, vedno nekdo občinstvo reče, tu je nekaj zanimivega pri tej simulaciji. Vsi stojijo na nogah, ne? Kakšno razlaga, zakaj do tega pride. Težil spodaj. Težil spodaj. Ja, pravilno, ja. Težišče je zelo nizko, tega zajčka. To je pa zato, ker sem pravzaprav se zmotil. En dan pred oddajo članka sem naredil napako v zračunanju težišča in sem ga postavil prenizko. Potem smo naredili animacijo in je bilo simpatično, da vsi stojijo, in potem ni bilo več časa popravljati. Potem sem enkrat kasneje, 3 mesece, ko je bil članek že sprejet, sem gledal v programu in sem videl, da sem pravzaprav imel težišče prenizko. Potem pa nisem še več popravljati. Tako da, ima hecno včasih. Koliko imaš še časa? Zdaj imam sem še 5 minut časa. To bom preskočil, to je še ena druga aplikacija. To mi še povedal na koncu. Se pravi, še 5 minut časa je, prav, da to pokažem in pa imam še 2 slajda, da končam.
To je, kar bom zdaj pokazal, je eno delo, ki je zdaj moje delo, ki sem ga delal v Ameriki z eno skupino, tudi na moji univerzi, ki jo pa vodi en ameriški Slovenec, glede na to, da je to svetovni slovenski kongres. Bi omenil, da v Ameriki je en profesor, ki se imenuje Paul Devevec, in je potomec slovenskih izseljencev. A imamo tukaj tudi zvok? Še enkrat začetka. Se pravi, kar smo tukaj naredili, je malo drugače tega, kar sem do zdaj pravil. No, se najboljše, kar sem. Aha, ja. Lahko tudi zvok. Se pravi, kar boste tukaj videli, je izračun, torej, tako bom rekel, ne? Če pogledate kožo na človeškem obrazu, potem človeški obraz ima ogromno enih por in majhnih luknjic. In če potem osvetlite obrazu, pore in luknjice vplivajo na to, kje je obraz bolj svetlo, pa kje je bolj temen. To se reče v angleščini specular highlights, pravzaprav ne znam tega prevesti v slovenščino, znam kdo, kako se reče specular highlights. To so ti majhno mikrosvetle točke, na obrazu, ki se pojavijo zaradi zelo kompleksne geometrije obraza. In zdaj, v naravi je tako, da če vi govorite, se obraz premika, in se v določenih delih se razteguje, v določenih delih se krči. In zdaj, tam, ko se obraz raztegne, postane obraz bolj svetlo, bolj se blešči. Tam, ko se obraz krči, postane malo manj svetlo. Se predstavljate, če imate eno tako takole nagubano stvar, in če bolj raztegnete, rate ravna, in potem, ko je ravna, je bolj svetleča. In tega efekta ni pred nami še nihče simuliral. Mi smo v bistvu prvi, ki simuliramo ta efekt. Se pravi, in potem boste videli, da lahko, ko se obraz premika, zaradi gibanja obraznih mišic, vidite, da se ustrezno tudi te bleščice se premikajo dinamično in pravilno. To je ta sistem, ki bo zdaj objavljen na konferenci SIGGRAPH. Konferenca SIGGRAPH je glavna konferenca na svetu za računalniško grafiko. To je najbolj prestižna lokacija, kjer lahko nekdo objavi članek za računalniške grafike. Tako da, če želite postati profesor računalniške grafike, morate imeti najmanj 3-4 članke na tej konferenci objavljene, preden radiš profesor na eni ugledni ameriški univerzi. Dobro, zdaj da vidimo, če zdaj dela zvok. Imam še enkrat. Multi-layered material, which exhibits a range of effects under deformation at both the meso and micro scales. While modern scanning techniques record mesostructure dynamics at a sub-millimeter resolution, microstructure dynamics below 1/10 of a millimeter are generally not recorded despite their effect on facial reflectance and appearance. In this work, we acquire the shape of deforming skin microstructure using polarized gradient illumination, macrophotography, and a skin measurement gantry able to stretch and compress skin at measured intervals. Each scan, performed in under half a second, records the skin surface shape at 10 micron resolution. From the normal maps derived from the lighting conditions, we integrate a displacement map for each amount of deformation. The surface roughness changes under deformation, as seen in the surface orientation histograms over the sample area. We also measure the effects of deformation at several skin orientations. Graphing this data, we see that skin becomes shinier when it's stretched and rougher when it's compressed. Using the measured microstructure normal distributions as a guide, we blur the microstructure in the direction of stretching and sharpen the microstructure in the direction of compression. Thus, the surface flattens when stretched and appears to bunch up when compressed. This yields similar directional texture and changing surface roughness as the surface deforms, even though it doesn't simulate the full complexity of dynamic microstructure. Here, we use this skin microstructure deformation model on a deforming sphere, which becomes shinier when it expands and rougher when it shrinks. When squashed and stretched, its microstructure develops anisotropic texture. The dynamic microstructure gives a stronger sense of surface strain, especially in this twisting example. We apply our model to a slab of skin
where the skin mesostructure is simulated using a low-resolution finite element simulation, To and the uporabljam Vego microstructure FM. deformation Danes. is simulated Moj using software. displacement map convolution. Here we apply the technique while blending between two facial scans, where the mesostructure is linearly interpolated between the scans, and the dynamic microstructure is created through displacement map convolution. Visualizing the local surface strain gives a sense of which parts of the displacement map are being blurred and sharpened, and in which direction. Seen without microstructure, the mesostructure scans on their own miss significant aspects of realistic skin appearance. Adding a static microstructure displacement map improves the skin-like quality, but doesn't look natural where the skin compresses and stretches significantly. Adding the dynamic microstructure map provides a more visceral sense of surface tension and emphasizes the expression. The effect can also be seen more clearly by visualizing the specular surface reflection on its own. To, da zdaj je glavna poanta bo povedana. Zdaj pa sem še zaključil. Najprej bi se rad zahvalil mojim sponzorjem. Se pravi, večino mojega raziskovalnega denarja pride z National Science Foundation, to je ameriška, inštitucija ameriške vlade, ki financira ameriško znanost. Bi se tudi zahvalil fundaciji Sloan, ki mi je dala to nagrado, prestižno Sloan Foundation. To je nagrada, ki jo dobi vsako leto 16 najboljših mladih profesorjev računalništva v ZDA in Kanadi. Jaz sem jo prejel leta 2014. Bi se tudi zahvalil fundaciji Okawa, to je ena japonska fundacija, ki vsako leto zbere 6 profesorjev v električnem inženirstvu in računalništvu in v ZDA. In jaz sem bil letos prejemnik te njihove nagrade, tudi USC-u in tudi Intelu, ki mi je doniral nekaj opreme, nekaj hardware. Končal bi pa še s to sugestijo, ker je prej gospod Pleskovič govoril o tem, kako je težko za slovenske profesorje iz tujine, recimo Jurij Leskovec, kako je težko se vrniti v Slovenijo. Bi dal na tako sugestijo, da po mojih opažanjih je glavna in prva ovira, pri čemer se začne, je habilitacija. Se pravi, tudi če si ti profesor na eni strašno ugledni in svetovno znani univerzi, moraš izmeriti skozi slovenski habilitacijski postopek in tam so ene točke in točkovanja in tisto ni prirejeno za tujino. Se pravi, v tujini, naprimer, kadar delamo pedagoško delo, nimamo to poudarka na mentoriranju dodiplomskih študentov ali pa magistrskih študentov, kjer pa se v slovenskem sistemu dobi večino točk. Tako da, jaz sem gledal za sebe, recimo, če bi zdaj hotel biti izredni profesor v Sloveniji, mislim, da ne bi imel dosti pedagoških točk, da bi bil izredni profesor. Čeprav učim vsako leto po 2 predmeta na moji univerzi, pa imam doktorante, hočem reči, da je ta slovenski sistem ni kompatibilen s tujim, zato imam jaz tukaj en predlog, da bi se vzpostavil en sistem, kjer bi za univerze, ki so enakega ali pa višjega ranga, recimo kot Univerza v Ljubljani, da bi se avtomatično priznali nazive. Se pravi, če je nekdo asistent profesor v Ameriki, da avtomatično, če za to zaprosi, rata docent v Sloveniji. Da ni mu ni treba iti skozi ta habilitacijski postopek, da kar avtomatično po nekem hitrem skrajšanem postopku postane docent. Enako za associate profesor, da postane izredni profesor in za full profesor, da postane redni profesor. Mislim, da bi to dosti pomagalo, ker že na tej oviri se marsikdo ustavi. Ta postopek traja dosti časa, je nepredvidljiv, ni čisto jasno, kako se bo končal. Tako da to je moja sugestija slovenskemu šolstvu, da se zavedam, da je to ena težava, da je tista definicija equal or higher je lahko malo sporna. Tukaj se lahko začnemo pogovarjati, kdo je pravzaprav enak ali pa boljši, svetovno merilo od Univerze v Ljubljani. Dobro, zdaj so različna merila in različne lestvice, tako da ne bi rekel, da moramo kar vsakemu Slovencu, ki je nekje v tujini, to priznati, ampak za tiste očitne primere, recimo, da smo na neki zelo dobri znani univerzi, pa mislim, da bi moralo biti avtomatično. Tako je ena taka pobuda, ki jo dajem tukaj slovenske vladi, vsem inštitucijam, ki so za to pristojne, Univerze v Ljubljani in drugim slovenskim univerzam, da malo o temu razmisliti. Ker mislim, da bi na ta način, po mojem mnenju, če to spremembo bi res naredili veliko razliko za Slovenci, ki smo v tujini.